v sofinanciranje, ampak kot rečeno, že v zadnjem letu, dveh je bilo to možno v prejšnjem programskem obdobju delati, ampak so bile administrativne ovire tiste, ki so onemogočale, da bi se to izvajalo. Zdaj pa še enkrat prisluhnimo Alešu Kuharju z Biotehniške fakultete. Vprašala sem ga, kako pomembna je pri krepitvi prehranske varnosti vloga trgovine. Ko govorimo o ponudbi na trgu, vedno govorimo o sistemu. Se pravi, govorimo o verigi od kmeta do trgovca in naprej do končnega potrošnika. Tako da tukaj je pomembno, da so vsi igralci poenoteni, kaj je pravilno ustrezna zmagovalna strategija. Ne? In definitivno je seveda trgovina v tem obdobju nesporno najmočnejši člen v oskrbne verigi s hrano. In v tem primeru je definitivno to treba sprejeti, da trgovina determinira tempo. Ne? Trgovina ima zelo veliko moči v rokah, ko se odloča, kaj na verigi oziroma kaj na policiji bo. Ne? In tle je v Sloveniji veliko krat, da se vero malo osvetlimo tudi druga strana, ne? Slovenija veliko krat recimo pa problem, da se pa dobaviteljska stran, kmetijstvo, živilska industrija v bistvu ne zmore osredotočiti, ne zmore dostaviti recimo stvari, ki so potrebne in jih potrošniki želijo in trgovina želi dati na polico, kar pa je seveda usoda majhnega trga, majhne industrije. Ne. Torej, ključna stvar je, ne, trgovina bo zmeraj oportunist, zmeraj se bo obrača po vetru, ki ga pihajo kupci. Ne. Kar pa je pomembno, Sloveniji je problematično, je pa to, da se morate pa v tem primeru močneje in res brez kompromisne, brez figa žepo povezati živilske industrije in kmetijstvo. No in tukaj zaenkrat še nismo bili, tega še nismo osvojili v naši državi, da bi se brez figa žepo tako povezali. Ampak mene zanima, David Kovačič, kdaj bi šli pa trgovci v neko strateško povezanost s primarom in pa sekundarom? Recimo, kaj bi trgovce pritegnilo, da bi začutili pa šli, ali pa sprožili, podprli neko investicijo?